Sajevec je nekdanji kolesar, v zadnjem času pa je v vrhu slovenskega triatlona na Ironman in Ultra Ironman razdaljah. No, letos mi je doletela ta čas, ker sem bil pač na več ali manj na vseh tekmah. Sem bil pač, nisem zmeri bil prvi ali pa najboljši, ampak glede na točke, kakor se sešteva, sem pač uspel zbrati največ točk. No. Flerinova je vsestranska športnica. Prvo mi je orientacijski tek. Se pa ukvarjam tudi s tekom, kolesarjenjem, z večdnevnimi vzdržljivostnimi tekmami. Na prireditvi v Novomeškem kulturnem centru Janeza Trdine so razglasili najboljšo enoto, 10. pehotni polk iz Ljubljane, ter podelili priznanje najboljšim v orientaciji, vojaškem peteroboju, strelstvu in tekmovanju oddelkov. To so tisti, ki niso profesionalni športniki, ampak dosegajo zavidljive rezultate. Mi kažemo že številom profesionalnih športnikov, ki jih imamo, da je šport pomemben del slovenske vojske. Mi imamo zaposlenih 70 profesionalnih športnikov, ki dosegajo vrhunske rezultate. Rajmond Debevec poudarja, da je šport oziroma dobra telesna pripravljenost osnova za dobrega vojaka. Ob tej priložnosti je sicer razkril svoje načrte. Želim si še enkrat nastopiti na olimpijskih igrah leta 2016 v Rio de Janeiro. To bi bil moj 9. nastop na olimpijskih igrah. Storil bom vse, da se bom čim bolje pripravil. In dokazal, da še ni zrel za pokoj.